Katka, jaz moram ispod tuš čez 5 minut. A je dobro, da tebe to sploh ni snimal, ne? Da si koliko stavila. Zastojno. Zastojno. Reči, Jujo Kali, Jujo Kali, Jujo. Ej, ni dan sem tak bolan dan za branč. Kada si bereva misli. Model, greva. Dobrodošli v novi Lidlovi rubriki, ki se imenuje Nova runda s Katko in Katko. Mi da sva zelo velika fena branča in sva rekla, sigurno se v Lidlovi pekarni in sadju in zelenjavi najde neki, da lahko narediva tak branč, ki bi ga naročile v centru, sam pod 15 evrov. 15 evrov? 15 evrov. In danes bova mi te to pripravljen. A ja, da nam kdo mislil, da se laževa. Tlele imam izračun in ne zdaj le povem. Mamo. Jabočni sok, 1,70 €. Jajca, 2 €. Avokado, 80 centov. Jagode, 3 €. Pica štručka, 1 €. Kruh, 1,90 € in pa ajdo kruh, 2,5. In mislim, da nanese okrog 12,5 €. Torej smo pod 15 €. Pa je nekratno gradivo. Jaz bom naredila dve stvari. Prva stvar je, ajdo mi kruhom z orehi, ki je moj najljubši tip kruha, podložila, dala gor avokado in pa potem dala gor jajca, ampak ki bom naredila na olivnem olju s tartufi, ki sem ga kupila kakšne pol leta nazaj v Lidlu. Za 1,70 € tega nisem prištela v ceno, tako da bi so bilo še malo dražji. Let's go. Stvari pri meni niso estetske, smo že navajeni. Tako da pač malo gre vse čez, ampak pol se itak vse pomaže. Tako da to je na eno. Pa, that's it. Bum! No, men je pa ostal moj najljubši del iz pekarne. Pole krogličko. Drožnik. Poširana jajčka. Poširana, ja. Ne. Pa, ker malo namislila, ne? Jajčka na... Dale so poširane, ja? Jajčka na... Z avokadom na posteljici kruha. Z tartufatnim oljem. In sokom iz jabolka. Če? Imam še picine narezance. In pa sveže jagode. Narezance! In vse skupaj imam kot 15 €. V vlogo pa lahko tudi zadanete delilno kartico za 20 €. Zadanite kartico za 20 €. In to je tako, da napišite vaš predlog, kako lahko naredite branč za 2 osebe pod 15 €. Jaz bom v komentarjih nekoga zbrala in bo dobil kartico za 20 € za Lidl, da bo lahko naredil branč pod 15 € pa 5 € mu ostane. To je bilo pa zelo na hitro napovedano. To snemanje videa je čakanje, da se otrok neha jokat. Ne, to ni res. Ja, drugače. Ja, kaj? Ja, kaj? Ja, tako to je, ampak je res, ne? Ja, ne. Ne, ok. Tako da, to je to. Če v komentar napišete še kakšno idejo, kaj bi naredile naslednjič, ali pa karkoli bova izredno veseli, vem, da ne maraš, da te tako držim. Ja, res. Ampak ok. In še gledamo prihodni mesec. Ko? Si bova šla spet na žice. Po velika noč. Res, sem res. Ja, prijela je veliko noč. To je to. To je to.